Okay, torej, da, če se spomnite, smo na zadnje ostali pri bistvu uvodu v senzorje, tako da to bomo zdaj kar na hitro malo preskočili, ta del se spomnite, upam. Torej, v bistvu, kaj smo rekli, da lahko senzorje ločimo na njihov red, glede na to, kakšen je red diferencialne enačbe, ki opisuje njihov odziv, torej x je njihov odziv, glede na neko vhodno funkcijo oziroma vhodni signal, ki jo pa označimo z z. In smo rekli, da nas s tem zanima ravno tale odziv senzorjev na neke specifične vhodne signale oziroma funkcije z. In tole bi lahko v bistvu reševali kar preko reševanja diferencialne enačbe, ampak raje kot to se dejansko uporablja potem Laplaceova transformacija, tako da v bistvu z Laplaceovo transformacijo potem ne rešujemo več diferencialne enačbe v časovni domeni, ampak rešujemo algebraično enačbo v Laplaceovi domeni. In kot rezultat potem dobimo transformiranko odziva, tale veliki x od s, ki ga potem na koncu še pretransformiramo z inverzno Laplaceovo transformacijo nazaj v časovno domeno. Tako da, da potem dobimo dejanski odziv, to, kar nas zanima, tale x od te funkcije. Potem smo uvedli tole Laplaceovo transformacijo, tole bomo zdaj kar malo preskočili, in potem pokazali, da za senzorje prvega reda lahko izpeljemo, izračunamo potem prenosno funkcijo, ki jo označimo z veliki h od s in je te oblike. Torej, kadarkoli imamo senzor prvega reda, potem je funkcija takšne oblike 1 deljeno z 1 plus tau s. In še tole smo čisto na koncu potem povedali, da kakšen je tem zdaj postopek, kakšen je recept za izračun odziva, torej najprej za neko dano niti ne prenosno funkcijo, ampak za neko dano za nek dani signal, vhodni signal z od t, izračunamo najprej njegovo transformiranko, veliki z od s, potem po tej enačbi pri točki 2 izračunamo transformiranko odziva x od s, to je vedno potem tale prenosna funkcija h od s krat transformiranka vhodne funkcije, vhodnega signala, torej z od s, in potem na koncu še naredimo inverzno Laplaceovo transformacijo. Zdaj, v resnici, prav zares tihle transformacij, torej transformacije iz časovne domene v Laplaceovo domeno in potem na koncu nazaj iz Laplaceove domene v časovno domeno, ne bomo računali po tem predpisu tukaj zgoraj. Poleg tega mi sploh nismo napisali predpise, kako je predpisana oziroma definirana inverzna Laplaceova transformacija, ampak si dejansko pri teh izračunih pomagamo s tabelami. To pomeni, da za nekaj značilnih funkcij v časovni domeni izračunamo njihove Laplaceove transformiranke in to sem tudi objavil na internetu. Tisti seznam oziroma tabelo najbolj značilnih funkcij, ki bomo mi uporabljali, oziroma če bi se kdaj zgodilo, da kakšna funkcija bi nastopala, ki ne bi bila na tem seznamu, pač je potrebno s pomočjo definicije Laplaceove transformacije izračunati njeno transformiranko. Tako da tukaj so tele transformiranke oziroma tabela transformirank. Torej v tele prvem oziroma v bistvu do drugi stopec imate nekaj značilnih funkcij v časovnem domeni in pa tudi nekaj, recimo tudi lastnosti temu Laplaceove transformacije, tukaj čisto na koncu, čisto spodaj. In na desni strani, oziroma na desni stolpec, imate pa potem transformiranke. In ko bomo transformirali, to bom potem kasneje pokazal na primerih, ko bomo potem gledali inverzno transformacijo, torej ko bomo računali časovni odziv x od t iz poznane transformiranke veliki x od s odziva, bomo tudi si pomagali s tole tabelo, tako da jo bomo brali potem iz tretjega stolpca proti drugemu stolpcu. Se bo potem, ko bom enih par primerov pokazal, bo bolj razumljivo to, kaj sem zdaj povedal. Tako da dajmo kar mogoče poskusiti z najbolj enostavnim primerom. V bistvu ti primeri, ki bomo zdaj delali, so bolj manj enaki, podobni, ki ste jih delali na predavanjih, samo da ste na predavanjih večinoma te primere vhodnih signalov reševali kot reševanje diferencialne enačbe. Tukaj bomo pa zdaj uporabili Laplaceovo transformacijo. Tako da recimo prvi primer takšen bi bil recimo, da je vhodna funkcija, samo kar tole zapisati, torej imamo prvi primer, da je vhodna funkcija z od t kar delta od t.
In kot rečeno, zdaj mogoče še za prvič upravimo tale recept tukaj, te tri točke, torej za najprej, kaj bomo poiskali, je transformiranko te vhodne funkcije, oziroma vhodnega signala, torej delta funkcije, torej poiščemo najprej transformiranko z od S. In kot rečeno, zdaj, če ne bi imeli te tabele, bi torej delta funkcijo stavili v tisti predpis, ali pa definicijo Laplacove transformacije in bi izračunali, kaj transformiranko z od T, oziroma delta funkcije. Zdaj, ker pač imamo že tole tabelo, takšno tabelo boste potem, ko bomo enkrat imeli neko preverjanje pisno, si boste takšno tabelo potem seveda zapisali v svoje zapiske in boste potem imeli to zraven na izpitu. In če zdaj pogledamo tole tabelo, vidite v četrti tukaj vrstici, četrta vrstica tukaj spodaj, imamo tukaj delta funkcijo in potem transformiranka delta funkcije je kar konstanta, je kar ena. Tako da potem lahko tukaj zapišemo, da je z od s, ali veliki z od s je potem kar ena. In potem naprej, če vidimo torej drugo točko pogledati, torej transformiranka odziva x od s. Torej, to sem moče še pozabil še enkrat izpostaviti, torej zdaj delamo trenutno samo primere za odzive senzore prvega reda. Torej, x od s je v splošnem, bomo zdaj še enkrat napisali, torej prenosna funkcija senzora h od s krat transformiranka vhodnega signala z od s. In to je zdaj v našem primeru prenosna funkcija senzora prvega reda je v splošnem te oblike, ena deljeno z ena plus tau s, krat transformiranka vhodnega signala, to pa smo zdaj pokazali za delta funkcijo, da je kar ena, tako da je v bistvu potem v našem primeru transformiranka odziva veliki x od s je kar enako prenosni funkciji v tem primeru, torej ena deljeno z ena plus tau s. In potem zdaj še tretji korak, zdaj pa želimo, to, kar nas dejansko zanima, to pa je zdaj v časovnem domeni, kakšen je odziv, torej x od t iščemo. Zdaj formalno, seveda, bi spet tako te tu zgore napisano, bi uporabili inverzno Laplacovo transformacijo, ampak kot rečeno si bomo pomagali s tole tabelo. Če se zdaj še enkrat malo vrne nazaj tukaj na tole transformiranko x od s, smo videli, da je rezultat 1 deljeno z 1 plus tau s. In če zdaj pogledamo v ta seznam, to tabelo tukaj na desni strani je podobne oblike, je tale tukaj prva vrstica. Tukaj mogoče bom z drugo barvo. Tale tukaj, ena z s minus a. Zdaj mi imamo, bom mogoče tukaj kar desno napisal, mi imamo trenutno v tem primeru tale primer, torej ena plus tau s. Zdaj, če recimo, ker imamo tukaj tau krat s, tukaj zdaj v definiciji je tale s je pomnožen samo s faktorjem ena, je najbolje, da zdaj v tem našem primeru ena z ena plus tau s tale tau izpostavimo, pa dobimo potem ena deljeno z tau krat ena deljeno z, bom najprej s pisal, pa potem plus ena deljeno z tau, ker smo tale tau tukaj, oziroma ena z tau izpostavili. Tale ena z tau je konstanta, zdaj, ker je tale Laplacova transformacija je linearna, tale tau, oziroma to konstanto, kar lahko pripišemo. In potem vidimo, da tale ena deljeno z s plus ena z tau pa je res te oblike ena z s minus a, pri čemer je zdaj v našem primeru tale a minus ena z tau. In potem pogledamo, kaj je bila zdaj funkcija v časovnem domeni, ki nam je dala transformiranko ena z s minus a in vidimo, da je to eksponentna funkcija e na a krat t, pri čemer, kot rečeno, a je zdaj v našem primeru minus ena z tau. Torej bo v bistvu odziv potem e na minus t z tau. Pa dajmo tole še potem napisati tukaj v zapiskih. Torej, tole smo dobili, kot rečeno, bomo še tale malo preoblikovali, tako da bomo zdaj tale tau izpostavili v imenovalcu, oziroma ena z tau izpostavimo, pa dobimo tukaj ena z tau krat ena deljeno z s plus ena z tau. Potem pa kar lahko napišemo rešitev, torej odziv x od t je enako, tale ena z tau, kot rečeno, prepišemo, tale ena deljeno z s plus ena z tau, pa kot rečeno je oblike e, torej v časovnem domeni e na minus t z tau. In je tole potem naš rezultat. Torej tole bi potem samo kot komentar tukaj zraven napišen, torej to je s pomočjo tabele. Potem prepoznamo. Glavna naloga pa bo vedno potem v teh primerih v bistvu našo transformiranko, ki jo dobimo, torej tale veliki x od s,
potem preoblikovati v neko obliko, ki jo bomo prepoznali v teh tabelah, kot boste videli na naslednjih primerih. Ne? In tole je zdaj dejansko odziv. Pri vseh tehle rezultatih se moramo potem zavedati, da smo rekli, da je naš vhodni signal ZOT definiran samo za čase T večje ali enake od nič. In zaradi tega je tudi potem odziv definiran samo za čase T je večje ali enake kot je nič. Tako da bi lahko potem, če bi tukaj natančni, bi lahko napisali še zraven, da je to rezultat za T je večji ali enak nič. Ali pa lahko bi tudi vse skupaj, torej to celoten rezultat, še pomnožili potem z Heavisideovo funkcijo, s theta od T, kakorkoli že. Zdaj, za nas, v našem primeru, tudi če tega ne napišemo, torej to, kar sem zdaj napisal, torej T je večji enak nič, ni tako kritično, ker pač vemo je dogovor, da gledamo samo signale, ki se pričnejo s časom T je nič. In za tega imamo tudi samo odgovore, torej X od T, ki so definirani od časa, ti je večji enak nič. Zdaj, če bi to nekomu drugemu, ki tega ne bi vedel, seveda predstavili kot rezultat, potem pa moramo to zraven nekako dopisati. Ne? In to je zdaj v bistvu kar naš prvi rezultat. Najbolj enostaven primer je bila delta funkcija, ker smo kar v bistvu prenosno funkcijo ena z ena plus tau s, ki je bila potem enaka, oziroma transformina, ki x od s je bila enaka prenosni funkciji, smo zdaj pretvorili nazaj v časovno domeno. Zdaj pa se imamo pogledati naslednji primer, torej ti primeri bodo zdaj primeri odzivov senzorjev, torej kot rečeno najprej senzorjev prvega reda, na nekaj značilnih vhodnih signalov. En taki značilni smo se zdaj povedali, delta funkcija, za naslednji taki značilni signal je pa koračna funkcija, oziroma bolj natančno Heavisideova koračna funkcija. Torej drugi primer bi bil pa, da je vhodna funkcija z od t je enako theta od t, oziroma tukaj, če napišem, to je zdaj Heavisideova ali pa koračna step function, ne? Ja, angliško koračna funkcija. Zdaj, včasih v literaturi namesto tale theta od t tudi uporabljajo u od t, če boste kje moči zasledili u od t oznako za Heavisideovo koračno funkcijo. In zdaj smo že pogledali postopek, lahko zdaj kar tole redimo na hitro napišemo, torej najprej pogledamo, kot rečeno, kakšna je zdaj, izračunamo transformiranko z od s, veliki z od s in spet si pomagamo lahko s tole tabelo. Zato tukaj na prvi volet v tem drugem stolcu ni nekjer Heavisideove funkcije, ampak dejansko se skriva tukaj pri tele konstanti 1. Torej, če imamo tole konstanto 1, kot rečeno, tole velja vedno samo za čase te funkcije, za čase t je večje ali enake od nič, pomeni, da ko je t večje enak nič, pa da je funkcija enaka 1, to je identično v bistvu Heavisideovi funkcije. Torej, to je isto, kot bi rekli, da tukaj imamo tudi theta od t napisano, to je tale enka. Ne? Zdaj, če bi bila tukaj neka druga konstanta, nek faktor a, potem bi tole bilo a krat theta od t, naprimer. In potem seveda transforminanka ne bila ena z s, tele Heavisideove funkcije, ampak bi bila potem recimo tale amplituda a deljeno z s. Zdaj, ker je v tem primeru amplituda, ker je ena, je tukaj tem transformiranka ena deljeno z s. In to je tudi naš primer tukaj, ker imamo zdaj samo tole Heavisideovo funkcijo, nimamo dvojnega faktorja, imamo samo konstanto ena. Tako da potem transformiranka Heavisideove funkcije je potem, kar smo videli, ena deljeno z s in je potem transformiranka odziva x od s, smo rekli, je prenosna funkcija, ki jo zdaj že poznamo, lahko že kar napišemo, ena z ena plus tau s krat ena deljeno z s. Tole smo dobili. In zdaj želimo ta rezultat te transformiranke odziva pretransformirati nazaj v časovno domeno x od t. In zdaj, če bi šli pogledati nazaj na tole našo tabelo, v bistvu nikjer tukaj na desni strani nimamo takšnega primera. Torej, če bi se tole pomnožili, bi videli, da imamo zdaj v imenovalcu tau krat s kvadrat plus s. Če imamo tukaj na desni strani, nimamo nikjer takšnega primera, tako da, kaj je dejansko postopek v tem primeru, je sledeči, da ko imamo takšen produkt, kot imamo tukaj, torej za produkt teh dveh ulomkov, torej ena z ena plus tau s, pa ena z s ulomek, kaj naredimo je, da razcepimo tale produkt na vsoto dveh ulomkov. In sicer
en ulomek ima enak imenovalec kot tale prvi ulomek tukaj, torej 1 plus tau s zdaj v tem primeru, drug ulomek pa naj ima enak imenovalec kot tale drug ulomek v tem produktu. Torej, to pomeni, da bomo zdaj v bistvu razcepli ta produkt ulomkov na vsoto delnih oziroma parcialnih ulomkov. Potem pa še moramo poiskati ustrezne tele števce teh dveh ulomkov v tem razcepu in to pa naredimo takole, da nekako takole velja na vodilo, ko iščemo takšen razcep v vsoto delnih ulomkov, da če imamo zdaj v imenovalcu polinom, kot boste videli oziroma ste že videli, tukaj v imenovalci bodo vedno nastopali polinomi v tej novi spremenljivki S. In zdaj, če imamo zdaj v tem primeru, naprimer, polinom, linearni polinom, torej do prve stopnje, potem je vedno nastavek v števcu tudi polinom v S, ampak ene stopnje nižje. To pomeni, da če imamo zdaj tukaj polinom prve stopnje, potem je nastavek v števcu, da bo kar konstanta. To pomeni, da tukaj imamo neko konstanto A, ki jo moramo še poiskati za tale razcep in podobno velja tukaj v tem desnem ulomku, ker je tukaj tudi samo linearna funkcija v S, torej S na 1, je tukaj potem nastavek kar konstanta, neka druga, recimo B. V primeru, da bi imeli naprimer v tem drugem ulomku tukaj S kvadrat v imenovalcu, bi bil potem nastavek v števcu B krat S plus C. To bomo potem kasneje pri naslednjem primeru pokazali. Torej, to je zdaj v bistvu nastavek tukaj, kaj smo napisali, A pa B pa še iščemo. Zdaj, kako bomo A pa B poiskali, enostavno to vsoto tukaj na desni dejansko naredimo, torej se štejemo ta dva ulomka in bomo seveda dobili v imenovalcu skupni imenovalec, ki bo kar produkt, torej 1 plus tau S krat S. V števcu pa imamo potem takem A krat S plus B krat 1 plus tau S. In zdaj imamo tukaj na desni ta naš nastavek, ki smo ga zdaj sešteli, in pa na levi ta naš prvotni rezultat za transformiranko x od s. In zdaj, ker sta imenovalca enaka, da bo ta enakost veljala, seveda morate biti tudi števca, tako da splošen pomeni, da bomo vedno primerjali števce na levi strani, pa števce na desni strani, oziroma bomo zahtevali, da sta števca na levi, oziroma števec na levi in pa števec na desni, da sta enaka po izvedbi te vsote. Potem, ko seveda seštejemo ta dva delna ulomka, da sta potem tudi imenovalca enaka. Tako da, na levi strani, če pogledamo števec, na levi imamo samo enico, imamo samo konstanto 1, torej imamo 1, na desni pa imamo tale števec, torej a krat s, da bomo ga zapisati, torej zdaj prvič bomo malo počasneje, potem naslednjič bomo pa, naslednji primer bomo pa malo hitreje to naredili, plus b krat 1 plus tau s, a pa b kot rečeno še iščemo. In zdaj dajmo tole desno stran, bomo vedno takole napisali, da kot rečeno tudi zdaj v števcu bodo nastopali polinomi v s, dajmo tole napisati kot polinom v s, tako da bomo združili člene z enakim redom oziroma stopnjo s potence. Torej pomeni, da imamo zdaj tukaj samo linearno s na 1, torej za s izpostavim, pa imam potem a plus tale tau krat b, potem pa še nam ostaja b krat 1. Tukaj na levi imamo pa 1. Zdaj na levi, če smo natančni, bi lahko napisali, ker je tudi v bistvu polinom v s, ampak je te oblike, da imamo tukaj v bistvu nič krat s plus 1. In potem primerjamo polinom na levi, polinom na desni, v bistvu koeficiente, te koeficiente so vsi konstantni, tako da mora biti potem tale b tukaj enak 1. To pomeni, da smo zdaj primerjali zahteva je, da tale konstanta na desni B je enaka konstanti na levi S. Potem pa še primerjamo konstanto ali pa koeficient pred S, to je tale tukaj in pa tale tukaj. In tudi ta dva mora biti enaka. In tukaj pa dobimo potem enačbo, da je A plus tau krat B je enako nič. In zdaj iz te dveh enačb potem lahko izlučimo obe spremenljivke ali pa oba koeficienta A in B za ta naš nastavek, za ta razcep. Zdaj B smo seveda že dobili, samo A še izračunajmo, tako da potem dobimo, da je A je enako minus B krat tau, B je enako 1, torej A je enako minus tau. Torej smo dobili tale A, pa B za ta naš nastavek tukaj desno za razcep, tako da lahko zdaj zapišemo še drugo obliko x od s. X od s je tukaj prvotna, je bil tale produkt, zdaj bomo pa zapisali kot tole vsoto tukaj.
in dobimo, da je potem takem transformiran ka x od s, je enako, bom še enkrat tukaj napisal, za nastavek je bil te oblike a deljeno z 1 plus tau s plus b deljeno z s. Zdaj, ker smo a pa b že izračunali, lahko zdaj kar vstavimo, pa dobimo. Zdaj, hočemo zdaj vrstni red samo zamenjali, ker je malo bolj enostavna, enostavn primer ali pa oblika je tale zadnja, drugi člen, tale b z s, če je b enako 1, dobimo kar 1 deljeno z s. Potem pa a enako minus tau, dobimo torej tukaj minus tau deljeno z 1 plus tau s. Tale drugi člen tukaj, tau deljeno z 1 plus tau s, je podobne oblike, kot smo ga imeli prej, pri prejšnjem primeru, ko smo imeli delta funkcijo. Delta funkcijo smo imeli, če se spomnite, smo imeli primer 1 deljeno z 1 plus tau s, tukaj imamo samo še tale faktor tau in tam, če se spomnite, smo v imenovalcu tau izpostavili, oziroma kaj lahko tukaj naredimo je, da z tau podelimo števec pa imenovalec, tako da lahko tole še zapišemo kot 1 deljeno z s, minus, zdaj ko podelim števec pa imenovalec s tau, mi ostane v števcu 1, v imenovalcu pa s plus 1 deljeno z tau. To sem naredil samo zdaj tega, da sem zdaj spet pridelal tole obliko, ki jo že poznamo od prejšnjega primera, oziroma jo vidimo potem v tabeli teh Laplacovih transformirank. Tako da zdaj, ko imamo tole obliko za našo transformiranko odziva, torej to je še vedno x od s, tako zdaj izračunamo oziroma pretvorimo nazaj, zapišemo v bistvu časovni odziv x od t, spet s pomočjo tabele. Najprej prvi člen, zdaj kot rečeno, ta transformacija je linearna, pomeni, da če imamo zdaj vsoto ali pa razliko, lahko vsak člen posebej transformiramo. Torej, tale prvi člen pogledamo, kaj smo morali transformirati, torej kakšno funkcijo v časovnem domenju smo morali transformirati, da smo dobili transformiranko oblike 1 deljeno z s. Dejansko, kaj smo morali transformirati, smo morali že prej pogledati, če se spomnite, tu zgoraj, torej tukaj, ne, 1 z s smo napisali. Torej, ko je bil primer konstante oziroma Heavisidove koračne funkcije, smo dobili transformiranko 1 z s. Torej, zdaj, ko gledamo nazaj, torej iz Laplacove domene, torej iz 1 s, oblike transformiranke nazaj v časovno domeno, bomo dobili spet Heavisidovo koračno funkcijo oziroma v splošnem, lahko tukaj kar napišemo kar konstanto 1, zato kar itak gledamo samo za čase večje ali enake nič. Torej imamo 1, to je zdaj v bistvu, še tole moče pokažem, torej tale 1 z s nam da po inverzni Laplacove transformacije, oziroma spet s pomočjo tabel tole konstanto 1. Tale drugi člen pa imamo minus. Tole smo pa že prej pri delta funkciji spoznali, to pa je zdaj eksponentna funkcija v časovnem domeni, torej e na minus t deljeno z tau. To je pa tale transformiranka tukaj. In dobimo potem tale naš celoten odziv v časovnem domeni. E na minus, torej v bistvu eksponentno približevanje tej končne vrednosti 1. Pa me zanima, ali zdaj malo, ali je razumljiv ta postopek, se bomo še naredili nekaj primerov, ampak samo zdaj me zanima na teh dveh primerih, ali je približno razumljivo, kaj smo naredili tukaj, da smo izračunali s pomočjo Laplacove transformacije odziv? Ja. Je, ok. Zdaj, pri teh nalogah bo poleg tega izračuna, bo tudi vedno treba narisati samo odziv. To pomeni, da bomo narisali en graf zdalje, vedno bomo narisali graf vhodne funkcije, pa kako potem zgleda sam odziv, torej obe funkcije z od t in x od t bomo na koncu narisali. Tako da dajmo tole še zdaj hitro skicirati za tale primer. Tukaj bomo zdaj imeli naš graf, tukaj bo zdaj časovna os, tukaj bomo risali amplitudo, to je naše izhodišče, to je čas nič, t je nič, potem pa imamo vhodno funkcijo, zdaj v našem primeru je bila Heavisidova. Tako da bom poskusil tole skicirati takole. Pa takole. In tole je zdaj z od t, to je theta od t. In tukaj seveda je vrednost 1 zdaj v tem primeru. Tukaj. Potem pa imamo naš odziv, zdaj pa odziv pa morda s kakšno drugo barvo, da je mogoče kar rdečo. Odziv pa smo pokazali, da gre za eksponentno približevanje te končne vrednosti 1. Torej, pričnemo ob času t je nič pri nič,
vedno v bistvu pogoj, potem pa se eksponentno v bistvu približujemo takole, no, da sem še malo preko, ampak se razumete, to je samo skica in tole tukaj je x od t, torej bi eksponentno približavljeno. Zdaj, od tega parametra tau, ta parametra tau je povezan z lastnostjo nekega senzorja prvega reda, je pa odvisno, kako hitro se potem približuje te končne vrednosti. In potem nas pogosto pri takšnih senzorjih tudi zanima, ali senzori za neko dano vhodno funkcijo sledijo vhodnemu signalu z od t ali ne. Zdaj, jasno je, da zdaj v tem prvem delu tukaj tale senzor bi lahko rekli, da ne sledi in ta del tukaj, kjer ne sledi, temu rečemo neko območje, običajno označimo do časa tau, je tole prehodno območje, se imenuje prehodno območje, oziroma prehodni pojav, mogoče kot pojav, če to označimo. Prehodni pojav je tole. Ampak po dovolj dolgem času pa vidimo, recimo, če bi gledali limito, ko gre te proti zelo velikim časom, oziroma ko je te veliko večji od tau, recimo v tem primeru, vidimo, da je x od t gre proti 1, tako je tukaj skicirano, in pomeni, da zdaj v tem primeru senzor prvega reda sledi. Torej, temu bi rekli, da senzor po dovolj dolgem času, zakaj pomeni dovolj dolgi čas, to pomeni, da je čas, bom kot t označil, da je veliko večji od tega značilnega karakterističnega časa tega senzora tau, ker potem bo ta eksponentna funkcija šla proti nič. Torej, po dovolj dolgem času sledi z od t, bom kar nekako napisal, torej v bistvu vhodnemu signalu z od t, če je te oblike, za v tem primeru seveda. Torej, to je bil primer te Heavisidove stopnice, pa dajmo si še en primer tukaj pogledati in sicer takšna značilna funkcija je tudi linearno naraščajoč signal. Torej, recimo, da imamo z od t je enako k krat t. K je zdaj pač nek naklon, nek koeficient k in pa tukaj imamo samo funkcijo t, torej direktno. Torej, zdaj poiščemo spet transformiranko z od s in sicer s pomočjo tele tabele tukaj. Kot rečeno, zdaj koeficient k je kar konstanta, torej tega zdaj ne rajmo upoštevati, bomo samo prepisali potem pri transformiranki. Čas t pa najdemo tukaj v tretji vrstici tukaj. Tukaj imamo splošen primer t na n, če imamo neko potenco t na n. Zdaj v našem primeru je n seveda 1 in potem se izkaže, da je transformiranka potem kar enako, če imamo nek splošen n, enako potem n faktorsko deljeno z s na n plus 1. Torej, v našem primeru n je 1, n faktorijela je kar 1, tukaj pa bomo imeli potem v imenovalcu n plus 1, n je 1, torej kar s na kvadrat bomo dobili tukaj v tem primeru. In če se zdaj vrnemo nazaj, torej transformiranka k krat t je potem enako k krat 1 deljeno z s kvadrat. Bom zdaj še enkrat tukaj napisal, odkot je zdaj ta rezultat, torej spet tabela. Zdaj, ko imamo tale rezultat za transformiranko, poiščemo transformiranko odziva x od s, spet enako, torej prenosna funkcija. Torej, če je v neki nalogi, nekem problemu podano, da imamo senzor prvega reda, potem, kot rečeno, vedno zapišemo te oblike, 1 deljeno z 1 plus tau s. Možni so tudi primeri, naprimer, da je pa prenosna funkcija vnaprej podana, torej, da je h od s napisano kot neka funkcija, nek ulomek. In pač potem moramo tisto uporabiti, seveda. Tu nam pa zdaj še manjka, torej imamo zdaj prenosno funkcijo, krat še potem transformiranka z od s, to pa je k deljeno z s kvadrat. In zdaj je ideja spet ta, da ta produkt razcepimo, torej to bo za naš nastavek. In zdaj v tem nastavku se nam splača tole konstanto k izpostaviti. Torej tukaj bomo za tole konstanto k izpostavili, pa potem v oklepaju napisali ta naš razcep. In zdaj razcep bo na vsoto, kot rečeno, dveh ulomkov. Prvi ulomek bo imel tale imenovalec, torej 1 plus tau s. Drugi ulomek ima pa imenovalec s kvadrat.
potem pa imamo, kot rečeno, v števcu pa nastavek vedno polinom ene stopnje nižje, kot je polinom v imenovalcu. Torej, tukaj bo za samo konstanta, torej nek a, tukaj pa imamo tale primer, ki sem ga prej omenil, torej v imenovalcu imamo s kvadrat, torej bo zdaj v števcu nastavek b krat s plus c, torej zdaj te parametri tega, tega razcepa so zdaj a, b in c, torej a, b in c iščemo. In zdaj spet bomo primerjali števec na levi strani, pa števec na desni strani, seveda šele potem, ko na desni strani oboje ta dva ulomka se štejemo. In zdaj, ker smo tale koeficient k izpostavili, se v bistvu nam tale k na levi, zdaj, ko števec primerjamo k na levi pa k na desni, pokrajša in potem bomo dobili na levi števec samo ena. Zdaj, če bi želeli, bi pisali k na levi, pa potem tudi na desni k, pa bi se nam potem pač pokrajšal. Ampak lahko že zdaj se da pokrajšamo, dobimo na levi števec samo ena, na desni pa ga moramo še izračunati. Na desni pa imamo potem bistvu kar tale bistvu križni produktne a krat s kvadrat, pa tale b krat s plus c krat vklapajo 1 plus tau s. In zdaj, kot rečeno že prej, se nam splača tole napisati v obliki polinoma v s, tako da združimo člene z enakim z enako stopnjo v s. Torej, maksimalna stopnja bo tukaj kvadratna, torej s kvadrat, potem pa imamo a krat s kvadrat, torej bo zdaj vklepajo ta koeficient a, potem pa tukaj imamo še, kot vidite, b krat s krat tau s, nam bo dalo tau krat b krat s kvadrat, torej imamo tukaj plus tau krat b vklepajo, s kvadrat smo izpostavili, potem imamo pa še linearni člen v s, tukaj pa bomo dobili b krat s krat 1, torej imamo samo b v oklepaju, ker smo s izpostavili, potem pa še c krat tau krat s, torej tukaj imamo pa plus tau krat c, pa s smo izpostavili, potem pa še konstantni člen, to pa je c krat 1. In smo dobili tale rezultat, torej to je zdaj samo števec, mogoče tukaj še kot komentar zraven napišem, torej to je zdaj samo števec, števec torej na levi pa na desni strani, in potem zdaj spet lahko razpišemo zdaj tri enačbe za te tri neznanke a, b in c in potem dobimo, da je c, ker je tukaj c konstanta na desni, na levi konstanta je kar 1, potem pa imamo tale člen b plus tau c, na levi tega člena nimamo, imamo nič krat s, torej tole enako nič, potem pa še tale člen a plus tau b, a plus tau b je tudi enako nič. Tole smo dobili. In zdaj imamo te tri enačbe pa te tri neznanke. In zdaj c že vemo, potem lahko zdaj iz te druge enačbe, da mogoče drugače torej narisati, izrazimo b. Torej, iz teh dveh enačb lahko potem izrazimo b. B je očitno enako minus tau krat c, pa ker je c enako 1, dobimo b je enako minus tau. Potem pa iz te druge pa tretje enačbe lahko a izrazimo. Tukaj pa dobimo, da je a je enako minus tau krat b, pa ker je b enako minus tau, dobimo, da je a enako kar tau kvadrat. In so potem za naši rezultati za tale razcep, tukaj, torej a je tau kvadrat, b je enako minus tau, c je pa enako 1. In zdaj tole vstajamo nazaj tukaj zgoraj v naš nastavek za razcep in potem dobimo zdaj še drugo obliko za transformiranko odziva, x od s je enako. In zdaj moramo seveda ta naš nastavek tukaj uporabiti, zdaj, ker smo tale koeficient k izpostavili, ga ne smemo pozabiti. Ne? Tako da moramo zdaj tukaj napisati tale k krat oklepaj. Potem pa dajmo spet mogoče malo vrstne redi spremeniti, tako da bomo najprej od najbolj enostavnega recimo temu člena do bolj kompleksnega člena šli. Tako da najbolj enostaven člen bo zagotovo tale c deljeno z s kvadrat, ker je c enako 1, bomo dobili najprej tukaj 1 deljeno z s kvadrat, potem pa imamo naprej, naslednji člen bi bil b krat s deljeno z s kvadrat, se nam seveda n s v števcu pa v imenovalcu pokrajšati, tako da imamo potem bistvo člen b deljeno z s, b je enako minus tau, torej imamo tukaj potem naslednji člen je minus tau deljeno z s, potem pa imamo še tretji člen, to je pa je a deljeno z 1 plus tau s, a pa smo videli, da je tau kvadrat, torej tukaj imamo še potem plus tau kvadrat deljeno z 1 plus tau s. Torej, tole smo dobili po razcepu v vsoto. Pa dajmo tole še malo poenostaviti in sicer spet tale tretji člen tukaj, če se pogledamo, ker imamo tukaj produkt tau krat s, pa tukaj želimo, da je s pomnožen samo z enko,
bomo zdaj spet stav podelili števec pa imenovalec, tako da bomo potem tale tav tukaj, pa tale en tav v števcu bomo pokrajšali, pa tukaj potem dobimo ena deljeno za tav, tako smo podelili stav, števec pa imenovalec. In zdaj imamo te tri člene v oklepaju, ki znamo vse pretvoriti nazaj v časovno domeno, tako da bomo zdaj kar napisali tukaj rezultat, torej x od t je enako, tale koeficient k. Potem pa imamo po vrsti, tale 1 z s kvadrat. A se kdo spomni 1 z s kvadrat, katera funkcija je bila v časovnem domenu, da smo dobili 1 z s kvadrat? Tukaj zgore, ne, če se spomnite, ko smo začeli s problemom, tale z od t je bil k krat t, in ko je bila tale funkcija f od t enaka kar t, je bila transformiranka enaka 1 z s kvadrat. Tako da zdaj imamo spet ta primer, ampak zdaj gledamo v drugi smeri, v nasprotni smeri, torej iz Laplaceve domene v časovno domeno. Zdaj imamo primer 1 z s kvadrat in zdaj v časovni domeni je funkcija, ki smo jo morali pretransformirati, da smo dobili 1 z s kvadrat, je bila kar t. Potem imamo naslednji člen, to je minus tau z s. 1 z s smo prej spoznali, to je kar konstanta, to je kar 1, torej imamo v bistvu minus tau krat 1, torej samo minus tau v časovnem domeni. Potem imamo pa še tale zadnji člen, tukaj pa imamo tau krat 1 deljeno z 1 tau plus s, to smo pa videli, da to je kar eksponentna funkcija, torej tu nam potem ostaja plus tau krat e na minus t deljeno z tau. Tole dobimo kot odziv, to je že v bistvu rezultat, mogoče ga lahko še malo lepše napišemo, tako da drugi pa tretji člen izpostavimo tau, pa dobimo potem še tole obliko. Pa mogoče dajmo še kar s koeficientom k pomnožiti, pa dobimo potem k krat t, minus, pa dajmo, ja, dajmo minus izpostaviti, minus k krat tau, krat, potem dobimo 1 minus e na minus t za tau. Torej, to je potem za naš rezultat za časovni odziv, če imamo linearno naraščajočo funkcijo, pa seveda senzor prvega reda. Zdaj najprej se vprašajmo, ali zdaj tale senzor, torej zdaj prvo bi bilo vprašanje, predno bomo spoh skicirali, je vprašanje, ali senzor sledi z od t je enako k krat t. Zdaj odziv smo izračunali in zdaj to pomeni, sledi po dovolj dolgem času, to pomeni, da zdaj ali gledamo tale pogoj, da je torej po dovolj dolgem času, to vedno pomeni, torej po dovolj dolgem času. To pomeni, da lahko bi rekli tale pogoj, da je, tako smo prej mislili, da je tale čas t veliko večji od tau, lahko pa tudi si kar pomagamo, kar se to limito, da gre t proti neskončno. Zdaj seveda nas ne zanima, kakšna je zdaj vrednost x, takrat bo seveda x zelo velik, ne bo šel potem neskončno, ampak samo zanima, kakšna je funkcijska odvisnost x od t za zelo velike čase. In zdaj pri teh pogojih tukaj, torej ko gre t proti neskončno, vidite, da tale eksponentna funkcija bo šla proti nič tukaj zgore pri odzivu in bomo potem dobili po dovolj dolgem času odziv te oblike, torej x, ko gre t proti neskončno, recimo, torej za zelo velike čase, bomo dobili, da gre proti, ali pa, če kar napišemo, je enako potem k krat t minus k krat tau, oziroma, ako drugače tudi napišemo, da to je to enako k krat t minus tau. In tukaj vidite, da je zdaj naklon, torej še eno bomo dobili kot odziv seveda linearno funkcijo, naklon bo enak, kot je bil vhodni signal, samo da bomo imeli nek zamik. Torej, to lahko zdaj razumemo kot zamik v dejansko amplitudi, to je, da bomo nekoliko manjša amplituda, ta je minus k krat tau, ali pa, če pišemo tako, tukaj desno piše, imamo neki časovni zamik. Tako, kao običajno potem tole razumemo kot neki časovni zamik, to pomeni, da senzor prvega reda, če imamo linearno naraščajočo funkcijo, bo potem po dovolj dolgem času sledil temu vhodnemu signalu, ampak z nekim, neko časovno zamudo ali pa z nekim časovnim zamikom. Pa dajmo še tole zdaj na hitro skicirati, pa pokazati. Torej imamo tale koordinatne osi, torej tu je čas t, potem pa imamo zdaj vhodno funkcijo, kar linearno
naraščajoče, recimo takole. Tole je zdaj z od t enako k krat t. Zdaj bom pa poskusil tole skicirati, zdaj ne bo najlepše, ampak se boste razumeli. Torej, spet, pri času t je nič, če imam pogledati, ko je čas t je nič tukaj zgoraj, pri tem odzivu, tale drugi člen tukaj nam bo dal nič, nekaj imamo ena na nič je ena, ena minus ena je nič, pa tukaj kakrat t je nič, bo tudi nič. To mora biti vedno res, ker tudi to je pogoj tukaj, ki smo ga zahtevali, ne? Da je pri času t je nič, to je enako nič. Torej bo tukaj tudi odziv x od nič enako nič, če je seveda z od t bil pri času nič, nič. Ne? Po dvodolgem času pa vidimo, da bo naklon enak, ampak da bomo imeli nek zamik. Torej bomo imeli tukaj tudi neko po dolgem času neko linearno raščočo funkcijo, takšnega. V tem delu pa se bo eksponentno približevala tele končne vrednosti, torej nekaj takšnega bomo dobili kot odziv. Torej tole tukaj je pa x od t, ki smo ga izračunali. Mogoče dajmo še samo tole označiti, kar sem prepovedal, torej tale zamik tukaj, tale v intenziteti, recimo po dovolj dolgem času je seveda v nekem času je to tale zamik ali pa ta razlika, ne, med obema. Kot rečeno, pa običajno je to raje razumemo kot, da imamo časovni zamik, torej da z neko zamudo, recimo temo zamudo, z nekim zamikom tau potem sledi, to pomeni, da je tale razlika tukaj. Potem pri podvodovem času seveda potem enako temu tau. In podobno potem seveda imamo tukaj spet prehodni pojav. Recimo, če je tukaj tau, je tale tukaj, tale del tukaj je prehodni pojav. Torej, tudi za funkcijo ZT je linearna raščoča, senzor prvega reda sledi po dovolj dolgem času. Zato bi lahko potem na primer nadaljevali še za kvadratno naraščajočo funkcijo, ampak to boste pa vi sami zdaj, ne zdaj, ampak potem za domačo nalogo, za domačo vajo, potem naredili na enak način, kot smo tukaj. Torej, s pomočjo Laplaceove transformacije, torej to je zdaj recimo domača naloga, torej s pomočjo Laplaceove transformacije preverite za vhodno funkcijo z od t, vhodni signal, z od t je enako recimo nek koeficient, recimo beta, krat t na kvadrat. Poiščite potem, kakšen je časovni odziv x od t senzora prvega reda in pa seveda preverite, ali tak senzor, torej senzor prvega reda po dolgem času sledi ali ne sledi takšnemu signalu in pa tudi skicirajte takšen graf za tale primer. Okay? A so biti tile trije primeri razumljivi, torej to je zdaj samo toliko, da vam pokažem, kakšen je princip uporabe Laplaceove transformacije. A je bilo to razumljivo? Ja, ok, dobro. Zdaj, ker je ura dve skoraj, me zanima, a naredimo odmor ali kar nadaljujemo brez odmora? Lahko 5 minut odmora. 5 minut, ok, verjetno, tako kot prejšnjič, prav velja. Potem pa dajmo 5 minut, torej potem nadaljujemo čez 5 minut, torej pet čez drugo, bom pa zdaj vmes še samo ustavil. Takole, torej, to je bil zdaj še zadnji takšen primer, enostavno recimo, primer uporabe Laplaceove transformacije za senzor prvega reda. Zdaj, naslednji korak bo pa, da si pogledamo senzorje drugega reda. Torej, bi bil to kar skoraj nov naslov, torej senzori drugega reda. In sicer samo toliko, da malo ponovimo, da se spomnite, torej za senzore drugega reda ste na predavanjih pokazali, da je potem diferencialna enačba, ki opisuje njihov odziv x od t od neke vhodnega signala, neke vhodne funkcije z od t, je te oblike, da imate potem v bistvu seveda diferencialno enačbo drugega reda, tudi to senzorje drugega reda, imate potem drugi dvod x-a po času, potem pa imate plus 2 zeta omega nič krat x pika plus omega nič na kvadrat krat x je enako omega nič na kvadrat krat z
plus 2 zeta omega nič krat z pika. Torej, to je zdaj najbolj splošna oblika. Zdaj, pri senzorju prvega reda smo videli, da je bil samo en parametr tau, senzor drugega reda ima dva parametra, to sta tale omega nič pa zeta. Omega nič je lastna frekvenca, zeta pa je koeficient dušenja. In še nekaj ste rekli, in sicer ste rekli, da tale drugi člen tukaj na desni strani, da v bistvu večina realnih senzorjev, realnih primerov senzorjev, so občutljivi samo na samo vhodno funkcijo, recimo ZC, ne pa na njen časovni odvod. Tako da je pogosto potem se tale člen tukaj ne upošteva, torej tale zadnji člen se ne upošteva. In je potem prenosna funkcija, ki jo bomo sedaj zapisali samo za diferencialno enačbo brez tega člena, ki sem ga zdaj z rdeče obkrožil. Tako da se običajno prevzame, če torej slišimo, da imamo senzor, pa nekaj piše, da je senzor drugega reda, da je potem prenosna funkcija te oblike, ki jo bomo sedaj zapisali. Torej, prenosno funkcijo HDS seveda bi spet izračunali tako, da bi zdaj na tole diferencialno enačbo na levi pa na desni strani delovali z Laplaceovo transformacijo. In potem imate tukaj najprej na levi strani prvi člen, to je drugi odvod x po času. Zdaj, za drugi odvod, tudi mogoče si lahko pogledamo tole tabelo, to je pa čisto spode, to je tale deseta vrstica tukaj. Torej, če imamo nt odvod funkcije po času, potem dobimo kot transformiranko s na nt potenco krat transformiranka funkcije f od t. Tako da bomo potem tukaj dobili, ko tole transformiramo, seveda, na isto drugega odvoda po času dobimo potem zdaj produkt, torej s kvadrat krat transformiranka x od s, potem pa nadaljujemo plus 2 zeta omega nič, to so vse parametri, konstante, jih prepišemo, potem pa imamo prvi odvod x po času, imamo torej s krat transformiranka x od s plus omega nič na kvadrat krat transformiranka x od s, na desni strani pa imamo samo omega nič na kvadrat krat transformiranka z od s. Seveda, če bi zdaj imeli še dalje drugi člen, na primer, potem bi to še potem naprej pretransformirali, bi dobili potem še plus 2 zeta omega nič krat s krat transformiranka z od s. Zdaj, na levi strani potem x od s seveda lahko izpostavimo in potem dobimo, da je x od s, torej transformiranka odziva, je potem enako na desni nam tukaj omega nič na kvadrat ostaja, torej bomo imeli v števcu omega nič na kvadrat, tukaj pa imamo potem v imenovalcu pa s kvadrat plus 2 zeta omega nič krat s plus omega nič na kvadrat, pa še se skupaj krat transformiranka vhodne funkcije. In je potem tale ulomek tukaj, ki smo ga napisali, tale izraz, je potem prenosna funkcija h od s za senzor drugega reda. Torej, kadarkoli govorimo o senzorju drugega reda, če ni eksplicitno napisana prenosna funkcija, je potem te oblike. Torej, v števcu imamo samo omega nič na kvadrat. Če bi pa imeli seveda še podano, ne vem, ali posebej prenosno funkcijo, ali pa da bi potem pisalo, da je treba še upoštevati, da je občutljiv tudi na časovni odvod vhodnega signala, potem bi morali pa tukaj ta števec dodati še vsoto, torej plus 2 zeta omega nič krat s. V splošnem, kot rečeno, pa je te oblike prenosna funkcija drugega reda. No, zdaj, ko imamo tole prenosno funkcijo, pa si spet pogledamo sicer samo dva primera, najprej najbolj enostavno, potem, ko smo pri senzorju prvega reda, bomo si pogledali prvi primer izračuna odziva, ko imamo samo delta funkcijo. Torej, ko imamo vhodno funkcijo, vhodni signal z od t, kar delta funkcija, delta od t, to smo že prej pokazali, da je transformiranka z od s, kar konstanta, kar ena v tem primeru. In potem dobimo, da je seveda transformiranka odziva, je potem enako kar prenosni funkciji h od s, kar je z od s, kar ena, dobimo tole, oziroma naprej je enako, to smo pa tukaj zgore napisali, to je prenosna funkcija senzora drugega reda, je pa omega nič na kvadrat deljeno z s kvadrat plus 2 zeta omega nič krat s plus omega nič na kvadrat. Torej smo dobili. In seveda spet nas zanima časovni odziv, torej x od t. Torej x od t iščemo. In zdaj spet si bomo pomagali s tabelami.
In zdaj vidite, da zdaj v števcu imamo samo neko konstanto, omega nič na kvadrat, v imenovalcu imamo pa zdaj polnom druge stopne, ne? S kvadrat plus 2 zeta omega nič krat S plus omega nič na kvadrat. In zdaj, če gledamo gledati tole tabelo, potem vidimo, da izmed tehle funkcij, ki smo tukaj napisali v to tabelo, sta ti dve, torej sinus omega t in pa kosinus omega t še najbolj podobni te obliki, ki smo meni tukaj dobili, torej da imamo neki s kvadrat plus neko konstanto na kvadrat. Ni popolnoma enaka, zato ker imamo še tale linearni člen tukaj, torej če zdaj recimo tega linearnega člena v s, torej 20 omega nič s, ne bi bilo, bi direktno dobili tukaj v imenovalcu s kvadrat plus omega nič na kvadrat in bi pa bila to direktno oblika za sinus omega t. Ampak imamo zdaj še tale linearni člen. Tako da je ideja ta, da bomo tole obliko, ki smo tukaj dobili za odziv, v bistvu samo tale imenovalec, bomo pogledali, bomo preoblikovali v obliko, ki jo bomo potem prepoznali kot tale s kvadrat plus omega kvadrat. Nekaj takšnega bomo naredili. Ampak preden to naredimo, si še nekaj poglejmo. In sicer si poglejmo za primer funkcije f od t je sinus omega t, katero transformiranko poznamo, je omega z s kvadrat plus omega kvadrat. Poglejmo tole lastnost še te Laplaceve transformacije, tole lastnost tukaj pri 9. Torej, če imamo primer, da imamo neko funkcijo f od t, ki je pomnožena z eksponentno funkcijo, torej e na a krat t, da je potem transformiranka Laplaceva tega produkta enako transformiranki funkcije f od t, ampak ne od s, ampak od s minus a. Torej, imamo neko translacijo, v bistvu transformiranke za a v s domeni. Kaj bi to pomenilo za, recimo, sinus omega t? Če bi recimo vzeli tole obliko, torej da imamo e na a t krat sinus omega t, torej f od t je zdaj sinus omega t, pa bi zdaj želeli izračunati Laplaceovo transformacijo tega, potem bi samo upoštevali ta dva predpisa, torej peto vrstico pa deveto, in sicer bi dobili kar rezultat kot transformiranko funkcije sinus omega t, ki je tukaj zapisana, torej bi dobili omega deljeno z, tako je napisal, plus omega kvadrat, ampak ne samo s kvadrat, ampak s minus a, torej minus a je zdaj, tukaj, v tem primeru sem kot a označil, torej bi tukaj dobili s minus a na kvadrat, torej namesto s pišem s minus a. Torej, če imamo takšno obliko, tu zgore, torej eksponentna funkcija, krat sinus omega t je potem transformiranka tole, kar smo tukaj zapisali, oziroma podobno, potem tudi za kosinus, torej če za kosinus še napišemo, kato bomo sedaj potrebovali, to pišem zato, ker bomo zdaj tole videli, da potrebujemo. Torej, če imamo tole obliko, torej eksponentna funkcija e na at krat kosinus omega t, pa pogledamo, kaj je Laplaceova transformacija tega produkta, dobimo transformiranko od kosinus omega t, to je pa tale ulomek tukaj, s deljeno s kvadrat plus omega kvadrat, ampak moramo isto s pisati s minus a. Torej dobimo v bistvu v števcu s minus a deljeno z oklepaj s minus a na kvadrat plus omega kvadrat. Torej tole smo zdaj pokazali. Če imamo tole obliko, dobimo tole transformiranko, oziroma če imamo za sinus tole, dobimo tole. No, zdaj se vrnemo nazaj na naš primer, tukaj, ko imamo sinus od drugega reda in si poglejmo samo imenovalec. Torej, ideja, torej, kako bomo zdaj tole rešili, tako da si pomagamo spod tabelo, je, da tale imenovalec preoblikujemo. Torej, tako je napisal, torej ideja, da preoblikujemo imenovalec in sicer ga preoblikujemo v vsoto dveh kvadratov. Torej, pogledamo si posebej samo imenovalec tukaj. Zdaj, imenovalec je te oblike s kvadrat plus 2 zeta omega nič krat s plus omega nič na kvadrat. In tole bo enako, torej samo drugo obliko želimo poiskati. Torej, to bo še eno enako. In zdaj, če gledamo samo prvi člen pa drugi člen, to predvsej namiguje na v bistvu en kvadrat in sicer s plus zeta omega nič na kvadrat. Torej, bi bila ideja, da bi tole napisali kot s plus zeta omega nič v oklepaju
na kvadrat. In seveda, če tole izračunamo tukaj, dobimo s kvadrat plus, če ta kvadrat izračunamo, ne, v klepaju 2 zeta omega nič krat s plus zeta na kvadrat omega nič na kvadrat. In prva dva šina seveda tudi nastopila tudi na levi strani. Zdaj, kaj nam na desni strani še manjka, je tale omega nič na kvadrat, pa dajmo še tole prištet. Ampak tole še seveda ni enako, zato ker seveda imamo preveč na desni strani tale člen zeta kvadrat omega nič na kvadrat. Torej moramo še odšteti tale zeta kvadrat minus omega nič na kvadrat. Torej minus zeta kvadrat omega nič na kvadrat. Torej zdaj pa velja ta enakost tukaj, zdaj ko smo še tole odšteli. To bomo zdaj še malo poenostavili tale zapis, tako da bomo pri drugem pa tretjem členu omega nič na kvadrat izpostavili. To pomeni, da imamo tale prvotni imenovalec s kvadrat plus 2 zeta omega nič s plus omega nič na kvadrat je enako oklepaj s plus zeta omega nič vse skupaj na kvadrat. Tukaj imamo potem plus omega nič na kvadrat krat 1 minus zeta na kvadrat. To je takšna zeta. Tako da lahko zdaj za naš primer, ki ga rešujemo, torej odziv na delta funkcijo, to imamo tukaj zgoraj napisano, lahko potem napišemo tale transformiranko odziva tudi v tej obliki, torej da je x od s s tem našim novim imenovalcem, tukaj tudi novo obliko imenovalca. Je enako omega nič na kvadrat v števcu deljeno z s plus z, no, to pač ni zeta, takole, ups, s plus zeta omega nič se skupaj na kvadrat, potem pa nam še ostaja tukaj plus omega nič na kvadrat, klepajo pa 1 minus zeta na kvadrat. Torej, tole smo dobili, samo da smo zdaj to drugo obliko imenovalca vpisali v zgodni rezultat za transformiranko. In zdaj, če pogledamo spet tisto našo tabelo, ravno to, kaj smo prej tukaj napisali, kot vidite, zdaj v števcu ne nastopa spremljivka s, samo konstanta neka, tale omega nič na kvadrat. To pomeni, da zdaj v imenovalcu pa imamo tole obliko, ki smo tukaj napisali, tale s minus a na kvadrat plus omega kvadrat. Tole obliko tukaj imamo. To pomeni, da bo transformiranka v časovni domeni, bo v bistvu neka eksponentna funkcija z neko potenco krat sinus omega t, zato ker v števcu ni spremljivke s. In sicer, če zdaj to še enkrat zapišem, to, kar smo tam prej napisali, in sicer, dajmo tudi napisati velja, sledeče, da je Laplaceova transformacija od e na a t krat sinus omega t je enako omega deljeno z s minus a kvadrat plus omega kvadrat. Torej, tole bomo sedaj uporabili. In zdaj, če primerjamo tole, kar smo nam kar napisali za tole Laplaceovo transformacijo tega produkta, teh funkcij, pa to, kar smo zgoraj dobili za transformiranko, potem hitro vidimo, da je tale a parameter tukaj, a je v našem primeru enako minus zeta omega nič, ker imamo tukaj v tem predpisu imamo tukaj minus a, imamo tukaj pa plus zeta omega nič, torej a enako minus zeta omega nič. Potem pa imamo tukaj še v imenovalcu tale omega kvadrat. In omega kvadrat, oziroma če zapišemo kar omega, če torej korenimo, ne, torej je omega, mora biti pa enako, tu imamo pa v imenovalcu omega nič na kvadrat, kar tale izraz v oklepaju, pa če tole korenimo, je torej omega enako omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat. Torej, kadar tole velja, potem je imenovalec enak v obeh primerih, ne, tukaj spodaj pa zgoraj. Zdaj, da bo pa tole res transformiranka tega produkta, mora tudi števec biti te oblike. Ne. Tukaj imamo zdaj samo omega, v našem primeru bi morali imeti torej v števcu omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat. Mi imamo pa samo omega nič na kvadrat. Zdaj, kaj bomo naredili je, zdaj to je več načinov, zdaj, kar običajno tukaj kažem, je tole, da preoblikujemo v to obliko. To pomeni, da pomnožimo v števcu pa v imenovalcu z korenom iz 1 minus zeta kvadrat. To pomeni, da bomo dobili sledeče, torej da
napišemo x od s, je enako, imamo torej tale ulomek. V števcu mora nastopiti samo omega, to je ta naša omega, torej v števcu mora nastopiti omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat. Mi smo imeli tukaj prvotno omega nič kvadrat, to pomeni, da še en omega nič nam v števcu ostaja, bomo tukaj posebej napisali. In zdaj, ker smo seveda pomnožili na novo s tem korenom, moramo podeliti s tem enakim korenom, da dobimo enak rezultat, kot je zgore za x od s. Pa tale imenovalec prepišemo s plus zeta omega nič na kvadrat plus omega nič na kvadrat 1 minus zeta na kvadrat. To je, smo dobili. In ta oblika, ki jo imamo zdaj napisano, pa je s vpeljavo teh parametrov, ki smo jih tukaj napisali, to je z vpeljavo parametra a pa omega, kot sta definirana v tej enačbi tukaj, pa je te oblike, ne? Ker je zdaj tukaj tole vse zgoraj, oziroma, če želite, lahko tudi napišemo, ne? Torej tole vse skupaj je enako omega nič deljeno z korenom iz 1 minus zeta na kvadrat, potem pa imamo tukaj zdaj omega deljeno z s minus a na kvadrat plus omega kvadrat, pri čem je seveda omega pa a sta pa tu zgoraj definirana. Tako da zdaj pa lahko zapišemo končno tale odziv x od t. X od t je potem enako, tale predfaktor tukaj je, so samo konstante, torej tukaj prepišemo, torej to je omega nič deljeno z korenom iz 1 minus zeta kvadrat. Torej tukaj pa smo pokazali, da je pa v časovni domeni tale sinus omega t krat e na at. Omega pa a sta pa tukaj napisana. Torej tole bomo dobili, da je enako krat sinus, bomo najprej sinus napisal, krat omega. Omega je pa zdaj enak omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat krat t. Potem pa še krat eksponentna funkcija e na at. A je pa minus zeta omega nič. Torej e na minus zeta omega nič krat t. In to je zdaj odziv senzora drugega reda na delta funkcijo. Torej, zdaj, pri senzorih drugega reda bo vedno tale problem na rekovajih, da bo treba preoblikovati ta imenovalec, ki nastopa v prenosni funkciji tukaj, v tole obliko in potem, ko bomo enkrat razcepli, to bo za naslednji primer, ko bomo imeli kakšne produkte, razcepli na delne ulomke, da bo treba potem preoblikovati v takšno obliko, kot smo tukaj zdaj preoblikovali, da bomo potem prepoznali transformiranke, oziroma časovne funkcije v časovni domeni, ki imajo takšno transformiranko. To bi zdaj najbolj enostaven primer, ker smo morali spet samo prenosno funkcijo pretransformirati, tako da si bomo zdaj pogledali en mal daljši primer, mal več računanja bo in sicer bomo zdaj preskočili Heavisidovo funkcijo kot vhodni signal, ampak se bomo kar pogledali linearno razširjajoči primer. Torej, da imamo drugi primer. Imamo z od t enako k krat t. V tem primeru, če še enkrat ponovimo, je torej transformiranka z od s, smo prej pokazali enako dejansko k deljeno z s kvadrat in je potem takem transformiranka odziva x od s je prenosna funkcija, ki jo bomo zdaj prepisali, je omega nič na kvadrat deljeno z s kvadrat plus 2 zeta omega nič krat s plus omega nič na kvadrat krat k deljeno z s kvadrat. Tole dobimo kot odziv. In zdaj bomo ta produkt, podobno kot smo delali prej za senzor prvega reda, bomo razcepli na vsoto delnih ulomkov. Zdaj, zakaj sem tukaj pisal še vedno tole prvotno obliko, zakaj nisem tukaj že kar pisal tistega imenovalca, ki smo ga prej tamle zapisali, torej kot vsoto dveh kvadratov. Zdaj, tega, ker zdaj, ko bomo tole razcepli na delno vsoto, bomo potem itak morali števec potem na novo izračunati, in bi itak morali potem te kvadrate spet na novo izračunati, torej tiste kvadrate s plus zeta omega nič v oklepaju na kvadrat, bi morali potem spet znova izračunati, tako da se vam v tem primeru najprej splača zapisati prenosno funkcijo v te obliki in potem šele na koncu, ko imamo kot rezultat razcep kot vsoto delnih ulomkov, šele takrat potem uporabiti
tisto obliko, ki smo jo izpeljali za, za imenovalec, torej tole obliko tu zgore, ne? S plus zeta omega nič oklepaj na kvadrat plus tale omega nič na kvadrat oklepaj 1 minus zeta kvadrat. Torej, tu smo stali pri tem produktu, ki ga želimo zdaj razcepiti na vsoto delnih ulomkov. Zdaj, prej pri senzorju prvega reda sem rekel, da se, da se nam splača tale koeficient K, to konstanto, izpostaviti tukaj bi tudi morda rekli, bomo pa obe konstante, torej K krat omega nič na kvadrat izpostavili, pa dajmo v tem primeru narediti takole, da ne izpostavimo tukaj na desni strani, torej v tem nastavku domene konstante, tukaj K omega nič na kvadrat, torej da bo kar ta razcep te oblike, da imamo najprej en ulomek, ki ima enak imenovalec kot tale prvi ulomek tukaj v produktu, torej s kvadrat plus 2 zeta omega nič krat s plus omega nič kvadrat plus potem še drugi ulomek, ki ima pa v imenovalcu samo s kvadrat. In potem zdaj že vemo, da nastavek bo potem te oblike v števcu a krat s plus b, zato ker tukaj v imenovalcu polinom druge stopnje, ne, s kvadrat, bo tukaj prve stopnje in potem podobno tukaj. Tukaj imamo potem c krat s plus d nastavek. A, b, c in d so pa zdaj ti neznani parametri, koeficienti tega razcepa. Torej, to zaiščemo. In zdaj bomo spet seveda na desni strani to dvoje se šteli, dali na skupni imenovalec, potem pa primerili števec na levi pa na desni strani. Torej, števec na levi strani bo enak kar k krat omega nič na kvadrat. Na desni strani pa bomo dobili, torej zdaj, največja potenca S, stopnja S, bo S na tretjo, torej AS krat S kvadratno bo dalo AS na tretjo, tako da bo tole vodilna potenca v S, torej S na 3 krat oklepaj. Torej tukaj imamo, smo že povedali, A krat S kvadrat dobimo AS na 3, smo torej S na 3 izpostavili, dobimo A, potem bomo imeli tukaj še en člen CS, S kvadrat, torej A plus C dobimo v tem oklepaju, tukaj z S na tretjo. Potem imamo naslednji člen z s kvadrat. S kvadrat bomo dobili tako b krat s kvadrat, torej imamo tukaj b v oklepaju, potem pa imamo d krat s kvadrat, imamo tukaj plus d, potem imamo pa še tale cs krat 2 zeta omega nič krat s. Torej imamo tukaj plus 2 zeta omega nič krat c. Potem bo linearni člen v s, linearni člen tukaj as pa b ne bo, ker imamo tu vedno s kvadrat. Linearni člen pa bo potem en, na primer, tale d krat 2 zeta omega nič krat s, torej imamo tukaj 2 zeta omega nič krat d, potem pa imamo še c krat s krat omega nič na kvadrat, torej plus omega nič na kvadrat krat c. Potem pa še en konstantni člen imamo, tudi mi je zdaj malo prostora zmanjkalo, bom naslednjo vrstico napisal tukaj plus d krat omega nič na kvadrat, torej plus d krat omega nič na kvadrat. Tole smo dobili za števec na desni strani. Imamo zdaj tole enačbo in lahko se tole spet zapišemo štiri enačbe za štiri neznanke, da primerjamo levo pa desno stran. In bomo dobili najprej tale konstantni člen na levi, imamo tukaj k krat omega nič na kvadrat, na desni imamo d krat omega nič na kvadrat. Torej dobimo prvo enačbo te oblike d krat omega nič na kvadrat je enako k krat omega nič na kvadrat. Potem pa imamo tale koeficient pri S, to je 2 zeta omega nič krat D plus omega nič na kvadrat krat C je enako nič, zato ker nimamo dobenega člena tukaj na levi, linearnega v S. In potem podobno še za S kvadrat pa S na 3 člen, oziroma koeficient tukaj. Potem dobimo še B plus D plus 2 zeta omega nič krat C je enako nič, pa še potem A plus C je enako nič. Torej, te štiri enačbe za štiri neznanke smo dobili, pa bomo zdaj tele parametre na koeficiente izračunali. Takole. Zdaj, najprej iz prve enačbe seveda brez težav takoj dobimo D, tale omega nič na kvadrat se na levi pa na desni pokrajša, pa dobimo direktno rezultat, da je D je enako kar K. Potem pa lahko tale D vstavimo v druge enačbo, pa C izrazimo. Tukaj iz druge enačbe. Torej tukaj bomo dobili, pa da je C je enako, ker damo recimo ta 2 zeta omega nič krat D na desno, bomo dobili en minus, pa še z omega nič na kvadrat bomo podelili, bomo dobili minus 2 zeta.
tale omega nič moče, kot tukaj že na levi strani pokrajšamo, to je omega nič, pa tale omega nič na kvadrat, eden se nam pokrajša, tako da potem, ko z omega nič podelimo, dobimo v imenovalcu samo omega nič, potem pa še krat D, torej krat K. Zdaj, D pa C smo izračunali, zdaj lahko B izračunamo. B je enako očitno minus D minus 2 zeta omega nič krat, krat C, torej bo B enako minus D enako minus K, potem pa minus 2 zeta omega nič pa krat C, C je negativno, torej tukaj bomo dobili plus, pa tale C ima tukaj K. Tukaj imamo zdaj 2 zeta z omega nič, no se moči lahko napišemo 2 zeta z omega nič, pa še krat 2 zeta omega nič iz te enačbe tukaj in se nam en omega nič tukaj pokrajša in potem dobimo, da je se tu enako potem, da je mogoče še en K izpostaviti, pa dobimo potem 2 zeta, ker 2 zeta je potem 4 zeta na kvadrat minus 1. To je pa naš B. A je pa enako kar minus C. To pa je čisto enostavno. Torej A je pa enako potem 2 zeta omega nič krat K. Zdaj vsi parametri tukaj, vsi tile koeficienti tega razcepa A, B, C in D imajo še tale koeficient K, tako da, da bi imeli moče malo manj računanje, pa ne bi bilo teh težav s tem nekajem, ki smo ga zdaj morali več čas upoštevati, bi v tem razcepu se nam bolj splačalo tale K izpostaviti, torej da bi naredili podoben razcep, kot smo ga naredili prej, torej da smo napisali K krat oklepaj vse, vse skupaj, ne. In bi potem direktno dobili, da je D enako 1, pa C enako samo minus 20 za omega nič in tako naprej. Zdaj smo pač naredili še en takšen primer, kjer tega kaja nismo izpostavili v razcepu. Se nam pa ne bi splačalo, recimo, naprimer, izpostaviti omega nič na kvadrat. Ker če bi zdaj tukaj omega nič, recimo ta razcep tukaj na desni, če bi tukaj se skupaj izpostavili, recimo, v tem nastavku K krat omega nič na kvadrat, krat oklepaj, krat ta neki razcep, potem bi dobili na levi je enako 1, tukaj pa bi dobili potem d omega nič na kvadrat še vedno. In potem dobili, da d je enako 1 z omega nič na kvadrat in potem ta 1 z omega nič na kvadrat ves čas po domače vlekli pri tem izračunu. Tako da je vedno pač vprašanje, kaj se nam splača, kaj se nam ne splača v takšnem nastavku izpostaviti. Torej, zdaj v tem primeru bi se nam splačalo, kaj izpostaviti omega nič na kvadrat pa ne. To je samo komentar, ampak seveda lahko pa kakorkoli že, tudi tako, ko smo zadnje teli, se to izračuna. Zdaj, ko smo tele koeficiente izračunali, lahko zdaj vstajamo v nastavek, tukaj zgoraj, in potem zapišemo še tole transformiranko odziva, torej x od s, kot vsoto teh delnih ulomkov. Pa damo tu kar na novo stran napisati. Torej imamo x od s, je enako, zelo malo simpatija skakali in sicer, če gledamo ta naš nastavek tukaj zgore, tale as plus b, pa s tem imenovalcem plus cs plus d, s tem imenovalcem bomo spet najprej po vrsti malo drugače napisali, najprej tale najbolj enostavn člen, to je tale d deljeno z s kvadrat. Oziroma najprej dajmo torej povedati, kot rečeno, vsi koeficienti a, b in c, d, imajo tale faktor k, tako da bomo tale k najprej kar izpostavili. Tako da bo manj pisanja, tale k izpostavimo, pa imamo potem oklepaj. Potem pa imamo tukaj najprej tale d deljeno z s kvadrat, d je enako k, zdaj ker k smo izpostavili, torej d, kar je v tem primeru kot ena, tale števec, bomo tukaj dobili potem ena deljeno z s kvadrat. Potem imamo naslednji člen, je tale cs z s kvadrat, en s se nam pokrajša, dobimo potem kar c deljeno z s, c je enako minus 2 zeta omega nič krat k, k smo izpostavili, torej nam ostaja tukaj samo minus 2 zeta z omega nič krat 1 deljeno z s. Potem imamo pa še dva ulomka tukaj z tem malo bolj daljšim temle imenovalcem, pa imamo recimo najprej tale a krat s z temle imenovalcem, kako tečeno smo že izpostavili, torej nam ostaja tukaj od tega a-ja samo 2 zeta omega nič, torej imamo tukaj plus 2 zeta z omega nič krat s
deleno za tisti dolgi imenovalec, pa bom zdaj tukaj za enkrat tele tri pikice napisal. To pač pomeni tale dolgi imenovalec, tukaj tale s, da bo malo manj pisanja. Tale s kvadrat plus 20 omega nič, kar s plus omega nič na kvadrat. Potem pa nam še b ostaja, b pa imamo tukaj zgore napisano tale k, smo spet izpostavili, pa imamo potem še tukaj plus, pa lahko v števce napišemo 4 zeta kvadrat minus 1, deljeno spet tale enak imenovalec, tale daljši imenovalec, ko bom kar s temi tremi pikicami napisal. Torej, tole smo dobili zdaj kot razcep, tale rezultat. Prvi člen tukaj, 1 z s kvadrat, ko bi transformirali nazaj časovno domeno, brez težav poiščemo, to vemo, da je kar čas t. Drugi člen, tudi nimamo težav, 1 z s, to je kar konstanta, oziroma Heavisidova funkcija, oziroma v tem primeru kar konstanta 1, tudi nimamo težav. Največ težav, recimo težav v narekovajih, je z tretjim pa četrtim členom. Tako da ta dva moramo zdaj malo preoblikovati, poenostaviti, tako da bomo potem znali zapisati v bistvu funkciji v časovni domeni, ki dasta takšne transformiranke tukaj. Tako da dajmo se najprej pogledati samo tale tretji člen posebej, da bo malo bolj pregledno. Torej, tale člen se najprej pogledamo. Torej, imamo 2 zeta z omega nič, tukaj v števcu imamo s, zdaj bomo pa tale imenovalec razpisali in sicer bomo razpisali v obliki, ki je bolj uporabna, tudi ko smo prej izpeljali, tu zgoraj, kot vsoto dveh kvadratov. Torej, oklepaj s plus zeta omega nič na kvadrat plus omega nič na kvadrat, oklepaj 1 minus zeta na kvadrat. Torej, tole smo dobili. Torej, zdaj smo samo prepisali v bistvu tale tretji člen tukaj. In zdaj, če pogledamo tole tabelo, ki imamo tukaj, bo ta primer enak temu tu spodaj s kosinusno funkcijo. Zakaj? Zato, ker imamo tukaj v števcu, tukaj v temle imenovalcu imamo v števcu tole spremenljivko s. Tukaj zdaj ni samo neka konstanta, kot je bila v prejšnjem primeru, ko smo imeli delta funkcijo, ampak zdaj imamo v tem členu spremenljivko s. In ta nastopa pri kosinusu omega t tukaj, tale s tukaj. Oziroma to, kar smo tukaj z modro podčrtali tukaj. Torej, te oblike bo, to bomo zdaj moče spet posebej napisali, torej, dajmo mogoče tukaj napisati, torej, velja, da je Laplaceova transformacija od e na at kosinus omega t je enako s minus a deljeno z s minus a na kvadrat plus omega kvadrat. In zdaj, če pogledamo to, kar smo nam kar napisali, pa to, kar imamo mi tukaj na levi, potem spet prepoznamo, enako kot smo prej, prepoznamo, kaj je a. Imenovalca primerjamo, najprej, ne. A bo potem enako kar minus zeta omega nič, v bistvu bo enako, kot je bil v prejšnjem primeru, ne. Omega pa bo enako omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat. Ampak zdaj spet enak problem, kot je prej, to, kar imamo mi, tale imenovalec tukaj, ni enak temu na desni, ker nam v števcu še manjka tale minus a. Tako da bomo, to je kamo tukaj na levi, bomo zdaj malo preoblikovali in sicer bomo zapisali, da je tole enako 2 zeta z omega nič, torej ostaja. Tukaj števec pa moramo zdaj v to obliko spraviti, v s minus a, zdaj pri nas je tale a enako minus zeta omega nič, to pomeni, da moramo v bistvu prišteti s plus zeta omega nič. Tukaj pa imamo v imenovalcu s plus zeta omega nič na kvadrat plus omega nič na kvadrat 1 minus zeta na kvadrat. Ampak to dvoje zdaj ni enako še, zato ko smo zdaj prišteli v bistvu tale števec tukaj plus zeta omega nič, torej moramo še odšteti, torej moramo še odšteti minus tale 2 zeta z omega nič. Pa tukaj imamo tale števec, ki smo ga prišteli. Pa bom zdaj, da ne bo toliko pisanja, ta imenovalec, kar s temi tremi pikicami napisal. Torej, tole smo morali odšteti, da smo dobili zdaj enakost tega, kaj je v rdečem napisano, pa to, kaj smo zdaj v modrem napisali.
In zdaj najprej, kaj lahko naredimo, je tukaj, kaj smo morali dodatno odšteti, vidite, da se nam tale omega nič tukaj, pa omega nič se nam pokrajša. Tukaj imamo zeta krat zeta je zeta kvadrat, bom tudi tako je napisal, tole zeto prečetam, pa tukaj imamo zeta kvadrat, torej smo tole dobili. Zdaj pa poglejmo, recimo, tale del tukaj. Tale del, pa če ga primerjamo s tem, kaj smo napisali, kaj tam velja, tukaj desno zgoraj, vidimo, da bo tole v časovni domeni, zdaj ko bom tole kar zapisal v časovni domeni, za tale prvi člen tukaj nam ostaja, torej 2 zeta z omega nič krat, tole je pa identično, oziroma enake obliki, kot imamo tukaj desno zgoraj napisano, za a je minus zeta omega nič, pa omega je enako omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat. Torej lahko zapišemo, da je to v časovni domeni enako kosinus, pa da bo mogoče malo manj pisan, da bom tukaj kar napisal omega, ker omega imamo že tukaj zgoraj definirano, tukaj omega krat t krat e na minus zeta omega nič krat t je tale del tukaj, oziroma, če smo natančni, bi moral še tole upoštevati. Tole, tole vse je enako temu. Torej smo zdaj delno že nekaj pretvorili v časovno domeno. Zdaj, kaj nam v Laplacevi domeni ostaja, je pa tale izraz tukaj in pa tale izraz tukaj zgore. To, kar sem zdaj sivo počrtal. In zdaj, če ta dva izraza primerjate, oba imata enak imenovalec, to so te tri pikice, ne? Potem lahko kar števca se štejemo. In tukaj imamo 4 zeta kvadrat minus 1 tukaj desno zgoraj, tukaj imamo pa minus 2 zeta kvadrat. Torej lahko potem tale minus 2 zeta kvadrat, pa tale 4 zeta kvadrat odštejemo, pa nam potem ostaja v bistvu 2 zeta kvadrat. Tako da nam ostaja potem samo še tale člen tukaj 2 zeta na kvadrat minus 1 deljeno s temle imenovalcem. Pa dajmo še tale ulomek pogledati, še tale koeficient ali pa člen. Torej imamo zdaj še 2 zeta kvadrat minus 1 deljeno z s plus zeta omega nič na kvadrat plus omega nič na kvadrat 1 minus zeta na kvadrat. Torej to je tale člen tukaj zgore. Tukaj, ups, pa tukaj. To je zdaj isti člen, tako smo ga odšteli oziroma si šteli to, kaj sem tukaj sivo podčrtal na sredini, pa to desno zgore. Ne? Torej to zdaj še moramo pretvoriti v časovno domeno in tukaj pa vidite, da zdaj v števcu ne nastopa spremenljivka S. Miško tukaj, ne nastopa spremenljivka S, ampak imamo neko konstanto, tako da tole pa že vemo, da če imamo zdaj konstanto, pa takšen imenovalec te oblike, da to pa potem očitno nekaj takšnega, kot je sinus omega t krat eksponentna funkcija. Zdaj, da bomo zares dobili tole kot eksponentno funkcijo, potem se spomnite, da moramo tole zdaj preoblikovati v obliko, da bomo imeli v števcu samo omega. Če vas samo spomnim, to je tale oblika tukaj zgore. Tale oblika tukaj. Torej, samo omega potrebujemo v števcu, da bomo dobili potem nazaj v časovnem domeni tole funkcijo 1 at krat sinus omega t, ki pa je zdaj trenutno nimamo. Ne? Naša omega je omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat, tako da bom tale obstoječi števec bom zdaj izpostavil, tukaj torej 2 zeta kvadrat minus 1 izpostavim, potem tale imenovalec še ostaja s plus zeta omega nič na kvadrat plus omega nič na kvadrat 1 minus zeta kvadrat. Potem tukaj, kot rečeno, mora biti zdaj v števcu ta naša nova omega, ki je pa enaka kar omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat, pa hkrati moram še seveda podeliti za tole isto omega, da bo tale enakost še vedno veljala na levi pa na desni strani. Torej, samo malo sem preoblikoval, zaradi tega, da dobimo potem tale izraz tukaj na desni. Tale izraz tukaj, ki pa je oblike, ki je pa oblike omega
deljeno z s minus a na kvadrat plus omega kvadrat, pri čemer je seveda a enako minus zeta omega nič, omega pa je enako omega nič krat koren iz ena minus zeta kvadrat. Zdaj to, kaj se tukaj dodatno pišem, torej kaj je a, kaj je omega, seveda tega ni potrebno posebej pisati, če enkrat že vidimo direktno v tej obliki, kaj je ta naš a, pa kaj je omega. Ne? Tako da zdaj še tole pretransformirajmo v časovno domeno še tale četrti člen, potem pa lahko končno napišemo celoten rezultat in potem bomo tukaj se ustavili za danes in bomo potem naslednjič še par primerov naredili uporabe Laplaceove transformacije. Torej tole bomo zdaj pretransformirali v časovno domeno, torej bomo dobili, to je tu spredaj, tale faktor tukaj je kar konstanta, jo potem kar prepišemo, imamo tukaj 2 zeta kvadrat minus 1 deljeno z tole, bi lahko krajše tudi kar kot omega pisali, tale je imenovalec, ne, tale je omega tukaj, ki smo jo definirali, pa dajmo vseeno z omega nič izraziti 1 minus zeta kvadrat. Tole pa že vemo, da to je, bo pa sinus krat tale naš nov omega, da malo manj pisem, da bom kaj z omega označil, omega krat t krat e na minus zeta omega nič krat t. Tole smo zdaj dobili kot transformiran kot tega četrtega člena tega v sivem tukaj zgore. Tako da zdaj lahko končno napišemo tist končni rezultat za odziv v časovnem domeni x od t. Torej x od t je enako in imamo tukaj zgore transformiran, ko napisamo, moramo najprej tale k je bil izpostavljen, torej je tole se skupaj enako tale koeficient k krat oklepaj. Potem pa imamo najprej prvi člen je 1 z s kvadrat, to je transformiranka od časa t, torej tukaj bomo dobili k t. Potem imamo pa minus 2 zeta z omega nič, če sem si pravilno zapomnil, tukaj ja, imamo tukaj minus 2 zeta z omega nič, 1 z s je pa transformiranka kar konstante 1, oziroma Heavisidove funkcije. Torej, tu smo zdaj prva dva člena pretvorili, potem pa samo še zapišemo tale drugi člen, ki ga smo tukaj z rdeče, počrtali smo tukaj z svetlo modro tu zgore napisali transformiranko, to je pa potem enako plus 2 zeta z omega nič krat kosinus, bomo zdaj kar kot omega napisal, omega t krat e na minus zeta omega nič krat t. Potem pa še od tistega zadnjega člena pa delno tega preoblikovanja nam še en člen ostaja, to pa je tale v sivem oziroma v zelenem tukaj napisam. Torej še tale plus 2 zeta na kvadrat minus 1 deljeno z, dajmo torej tudi z omega kar označiti, če smo že tukaj v argumentu sinusa pa kosinusa z omega označili, pa krat sinus omega t krat e na minus zeta omega nič krat t, pa zaklepaj, pa potem tukaj še posebej napišemo, kaj je omega. Omega je pa enak omega nič krat koren iz 1 minus zeta kvadrat. Torej, tole je zdaj celoten odziv. Zdaj, ker smo že skoraj praktično na koncu, bomo potem naslednjič skicirali. Dajmo samo pogledati, ali senzor drugega reda sledi linearno naraščajoči funkciji ali ne. Torej, spet si bomo pogledali, samo na hitro pogledamo tole limito, torej, da je t gre proti zelo velikim vrednostim. Tako da pogledamo tole limito. Torej, vprašanje je, ali sledi tukaj na hitro v oklepaju, torej, ali sledi. Pa dobimo, da je x po dolgem času je enako tale k krat tale t ostaja, potem imamo tukaj eno konstanto, minus 2 zeta z omega nič. Tu sem že kar zaklepaj napisal, ker to je že kar končni rezultat, tudi vedno hitro vidite, ker imamo zdaj še tukaj zgoraj v tej splošni rešitvi, imamo še dva člena, ampak oba člena tukaj ima sta tole eksponentno funkcijo, torej oba sta, torej, čeprav gre za oscilacije, torej v tem členu imamo kosinus, tukaj imamo sinus, so te oscilacije dušene s tem eksponentnim členom in za dovolj velike čase te
so potem te oscilacije zadušene in potem gre tale drugi člen proti nič, pa ta, pardon, tale tretji člen tukaj v tej soti gre proti nič, pa tale četrti člen v tej soti gre proti nič, torej ju ni in je to potem naš končni rezultat in vidimo potem, da, da res sledi, torej na kratko napisal, da sledi in pa mogoče bolj pravilno bi bilo ne samo povedati, da sledi, ampak da sledi z, z nekim časovnim zamikom. Torej sledi z oziroma, dajmo to napisati malo drugače, torej sledi z zamikom, dajmo kaj tako napisati z zamikom in sicer ta zamik je enak 2 zeta deljeno za omega nič. Torej pomeni, da v bistvu po dolgem času se obnaša podobno kot torej senzor drugega reda se obnaša podobno kot senzor prvega reda, kar se tiče linearno naraščajoče funkcije. Torej sledi, ampak tudi z nekim časovnim zamikom. Zdaj, edina razlika je ta, da je časovni zamik v senzorju prvega reda je definiran samo z enim parametrom, tistim tau, medtem ko pa je časovni zamik tukaj v senzorju drugega reda pa definiran z dvema parametroma omega nič in zeta, tako da je v bistvu imamo zdaj 2 parametra, ki jo lahko prilagajamo pri nekem senzorju drugega reda, tako da lahko prilagodimo tale, tale časovni zamik. Zdaj, kaj pri senzorju drugega reda nisem omenil, ampak to, to ste slišali na predavanjih, je, da senzor drugega reda, to, kar smo zdaj zapisali, je nek splošen senzor drugega reda za neko splošno, za nek splošen koeficient dušenja zeta. Obstaja pa tudi optimalni, samo toliko, da vas spomnim, torej optimalni, moče to kot komentar, dajmo to, da ločimo, torej komentar. Torej optimalni senzor drugega reda ima nek specifičen tale koeficient dušenja. Namreč velja, da je zeta enako zeta optimalen. Tole je enako, to ste na predavanjih pokazali, ena z korenom iz 2. Tako da to bomo potem še naslednjič potem naredili en primer, bom pokazal potem, kje je to uporabno. Torej, kje lahko uporabimo to, da vemo, da je za optimalni senzor, torej za nek senzor, ki bo optimalno sledil nekim vhodnim funkcijam, vhodnim signalom, da zahtevamo, da je koeficient dušenja 1 s korenom iz 2. To bomo pa naslednjič naredili en primer enega senzora drugega reda. Recimo v tem primeru, ko smo začunili zdaj za splošen koeficient dušenja zeta, če bi zdaj vstavili tukaj v to zgodno nažal za x od t zeta, je zeta optimalen, potem hitro vidite, da recimo četrti člen, ta zadnji člen tukaj, ki imate v števcu 2 zeta na krat minus 1, če stavite za zeta, torej tukaj, naprimer, da je zeta je enako, zeta optimalen je enako 1 z korenom iz 2, če torej vstavite, tukaj imate potem kvadrat, to je 1 polovica, ker 2 je 1, bo tale celotni člen tukaj posledično bo enak kar nič, bo vse skupaj enako nič, to pomeni, da bo potem v bistvu manj oscilacij v tem prehodnem pojavu, ne? Ker imamo tukaj kosinus omega t pa sinus omega t, so neke oscilacije v tem prehodnem pojavu, to bomo potem naslednjič še skicirali, mogoče bo celo lažje, da narišem kar v enem programu, pa bom potem naslednjič vam pokazal, kako zgleda ta odziv v tem primeru. Bom pa tudi še objavil na internetu še verjetno še primer izračuna za senzor drugega reda za kvadratno naraščajoč signal, torej tega se ne bomo skupaj pogledali, bom kar pokazal na internetu. In pa zdaj, ker smo že naredili tudi tole snov, smo začeli z Laplaceovo transformacijo, bom objavil tudi par primerov kolokvijev iz prejšnjih let, torej prvi kolokvi iz prejšnjih let, ki zaobjema vso to osnov, ki smo do zdaj si pogledali, tako da boste imeli torej rešenih kolokvijev, tako da boste imeli vse za občutek, kakšne naloge pridejo upoštev na pri pisnem preverjanju.
Tako da to je to. Zdaj me zanima, ali je bilo tole zdaj pri senzorih drugega reda tudi razumljivo, ali še naslednjič moče malo poskusim še kaj razložiti, še dodatno, ali je bilo razumljivo ta postopek uporabe Laplaceove transformacije. Kar razumljivo. Je bilo, ok. Ker je malo pač, ideja je samo ta, da želimo to obliko, ki jo dobimo za odziv v Laplaceovi domeni, pač preoblikovati v neko obliko, ki jo že naprej poznamo, torej tiste oblike, ki jih imamo v tabeli na voljo. In si pač samo s tem pomagamo, da v bistvu samo imamo neko tabelo in potem jo beremo ali z leve pred desne ali pa z desne pred leve, odvisno ali gledamo Laplaceovo transformacijo ali pa inverzno Laplaceovo transformacijo. To je vse, kar je pri tem. Tako da na stenžu bomo potem nadeli en primer še uporabe Laplaceove transformacije, če imamo neko drugo vhodno, nek drug vhodni signal, torej ne samo linearno, ampak recimo, da je sestavljeno iz linearnega pa malo konstantnega primera, naprimer, kako lahko tam delamo. Morda bo ta primer že tudi na kolokviju, potem mogoče kakšen drug primer nadeli, ampak kakorkoli še sta dva primera uporabe Laplaceove transformacije bomo nadeli naslednjič. Potem pa, če bo ostalo dovolj časa naslednjič, bomo potem pričeli tudi že z odzivom senzorjev prvega pa drugega reda na periodične vhodne signale. To pa pomeni, da bomo v bistvu šli na bolj manj na primere iz elektronike, na elektronska vezja in pa na filtre v tistem primeru. Ampak to bomo potem naslednjič ali pa čez dva tedna pričeli. Tako da to je tole za danes. Če bodo kakšna vprašanja, pol, tako vedno sem na voljo preko e-maila ali pa foruma, ali pa pač me naslednjič vprašate, ko se spet slišimo. Tako da bom zdaj kar zaključil s snemanjem. Bom potem kasneje spet tole objavil na